Nekih pikrih besed na vaš račun, kaj pravim na to? Še tukaj, le prosim. Govorim z Marjem. Kako se v poslačevanju pred referendumom ni uspelo čistiti? Kako se ni uspelo pred referendumom bolj naliti čistega vina po teh informacijah, ki so nam več ali manj za bodočnost spomenili? Še gospod zadaj, Matija, točno. Pred 20 leti smo čas plezati v severni steni Triglava s prijateljema Lojzetom in Janezom. Pa vprašam danes, ko je čas spominjanja, ali je za človeka, domoljuba in politika Janeza Janša kaj časa za naše slovenske hribe zdaj? Takole. Hvala lepa za vprašanje. Janez, izvoli. Ja, hribom se ne odpovemo, ne? Vsako poletje, ne? Mesec, kakšna turna smuka, drugače pa to bolj slabo. Tudi malo niže za izbiramo. Zadnje čase. Kar se tiče arbitražnega sporazuma, bomo tako odgovoril. Ne? Po koroškem plebiscitu, ne vem, ali je bilo veliko novinarskih vprašanj, ne, ampak vem, da je bilo veliko študij napisanih, pa veliko knjig. Ne? Nekaj tisoč se skupaj. Ampak nobena ni spremenila za nazaj. Tudi rezultata tega referenduma ne bo, zato se mi sploh ne da odgovarjati na takšno vprašanje. Ne. Tisti, ki imate še kaj energije, bi jo ponučali pred nedeljo. Ne. Jaz sem do zadnjega atoma, ne, kar se je dalo, pa žal pač ni bilo dovolj. Vse bo tako, kot smo že prej povedali. To, kako se bo Hrvaško obnašalo, potem smo napovedali, pa ni želel noben slišati. Tudi jaz ne krivim Hrvaške, oni so pač igrali svoje igre in so bili pač bistveno boljši. Ne. Vsaka vlada, ki jo ima Hrvaška, je Hrvaška. Ne. Za slovenske pa to težko trdimo. Tako. Jaz imam eno veliko vprašanje za naslednjo priliko, kdaj in kako bo drugače. Razmišljajte, pa se še kdaj dobimo. Da boš vedel že valjko povabila. Bi sveda rad odgovor doma, nekje drugje. In danes se te lepo zahvaljujem za tole uro oziroma za tale večer. In vesel, da smo malo pokramljali, kako je bilo, ampak mislim, da kadar se vidimo takole, imamo zmeraj tudi spomine na prihodnost. Jaz sem vesel, da smo doživeli teh prvih 20 let. Vem, da tranzicija ni končana, da bo treba še veliko narediti. Vem pa tudi, da inspiracija, s katero smo začeli pred 20 in pravzaprav več leti, ni izčrpana. In tudi ne vidim boljše inspiracije, kot jo je prinesla slovenska pomlad za tisto, kar bi se moralo še zgoditi. Hvala za to, da ste prišli. Zato prosim.